Prvo vprašanje danes. Zanima me, kateri so lahko vzroki za odvečno telesno težo po AIKU metodi. Odvečna maščoba v telesu me spremlja že od majhnih nog. Trenutno štejem 43 let in opažam, da se mi je v 2 letih še dodatno nabrala v predelu trebuha, rok in seveda stegna ter zadnjica. Nimam ne prekomerne teže, niti nisem vitka. Vkolikor sem v teh 2 letih želela kaj narediti na tem, da se znebim te odvečne maščobe, je bil učinek vedno nasproten. Ne telovadba, ne sprememba v prehrani, ne podpora s prehranskimi dopolnili niso imeli popolnoma nobenega učinka, nobenega napredka. Zdaj po 2 letih se mi zdi, da je bolj kontra. Maščobo pri AIKU-ju vidimo kot potencialno energijo, se pravi viške energije, viške življenjske energije, ki jih oseba ustvari skozi Krebsov cikel, skozi pretvorbo hrane v življenjsko energijo, ki jo pa ne porabi ali uporabi in jo ne spremeni v kinetično energijo, s katero urejuje in vpliva na probleme, urejuje probleme in vpliva na okolje, jih potem lahko seveda spremeni nazaj v obliko potencialne energije, samo to pot ne v obliki pritiska v trebušni votlini, pršni votlini in v ostalih delih telesa, katerih namen je, da hranijo ali prenašajo potencialno energijo. O tem sem govoril že tudi v prejšnjih oddajah. Ampak jih spremeni v obliko potencialne energije kot maščobe, ki ima seveda tudi visoko kalorično vrednost, se pravi visoko energetsko vrednost in možnost, da potem to potencialno energijo, ki jo skladiščimo v obliki maščobe v telesu, ko je to za to potreba, spremenimo iz potencialne energije v obliki maščobe v obliko potencialne energije kot življenjsko energijo, se pravi pritisk v telesu. In potem ta pritisk spremenimo v kinetično energijo, s katero vplivamo na okolje in z njo dosežemo ali preprečimo, da se stvari odvijajo na določen način. Zdaj, če ima oseba preveč maščobe, je po tej logiki problem v tem, da ima pretirano skladišči potencialno energijo, zaradi tega, ker je ne more spremeniti v kinetično energijo, hkrati pa v bistvu njeno telo proizvaja dovolj življenjske energije, da jo sploh lahko spreminja v maščobo. Telo pa proizvaja življenjsko energijo na osnovi tega, v kakšnem okolju je, kako se v okolju počuti, kako v okolje vpliva na njega in bolj, ko je okolje tako, da osebo kot celoto, se pravi njeno telo, moti, ovira, ogroža in omejuje, kar pomeni, da ji ovira oziroma vpliva na njeno homeostazo, otežuje proces homeostaze in jo v bistvu spravlja v stres, pod pritisk. Takrat seveda, če je možnost, se podzavestni živčni sistem odzove tako, da poveča mišični tonus, poveča produkcijo življenjske energije, dvigne notranji pritisk, zato da bi lahko oseba s tem povišanim notranjim pritiskom dobila občutek in možnost, da ta pritisk spremeni v dejanja, s katerimi vpliva na tisto, kar jo moti, ovira, ogroža ali omejuje. Ampak, če tega ne naredi, potem seveda se telo ustvari življenjsko energijo in s tem dvigne potencialno energijo v notranjosti telesa, da bi lahko naredil določene stvari, ki so potrebne. Tega pa potem ne naredimo in seveda po prvem zakonu termodinamike, ki govori, da energija ne more izginiti, lahko se pa spremeni v drugo obliko, potem to povišano notranjo potencialno energijo spremenimo v maščobo, ki je manj
manj škodljiva kratkoročno za telo, kot pa če imate v svoji notranjosti visok pritisk, ker visok notranji pritisk seveda vpliva na to, da avtonomen živčni sistem deluje v simpatičnem načinu, da je spremenjen srčni utrip, da se pravi povišan, da se zniža HRV, da se poveča količina, se pravi hitrost dihanja, spremeni se razmerje med kisikom in ogljikovim dioksidom v krvi, v bistvu zaradi tega, ker je povečana vsebnost kisika, pH krvi gre v bazično stanje, se pravi gre proti bazi in je seveda potem sam proces homeostaze otežen. In seveda, če to energijo nekaj časa, čeprav jo imamo na voljo, ne moremo učinkovito spremeniti v tisto, kar bi odpravilo problem, zaradi katerega smo pod stresom, telo potem to energijo, potencialno energijo spremeni v maščobno, in s tem zniža pritisk, ne. Se pravi, ker če pa imate recimo to potencialno energijo v obliki maščobe, pa to ni aktivna, ampak je pasivna oblika energije, ki v bistvu omogoča kratkoročno ureditev problema. Seveda, in če se to ponavlja, če se to zgodi malokrat, pa itak problema ni, ker se prej ali slej stvari spet spremenijo v kinetično energijo in oseba lahko dovolj dobro vpliva na okolje, da se v njem počuti v redu ali saj dobro, kar pomeni, da je produkcija življenjske energije manjša, ker je manj problemov ali pa jih ni, oseba je bolj parasimpatična in seveda v takem primeru ne pride do pretirane produkcije življenjske energije in je potem tudi ni potrebno spreminjati v maščobo, ter oseba na ta način ne more priti v stanje, da ima kronično težavo zaradi prekomerne količine ali pa prekomernega odstotka maščobe ali pa BMI-ja, previsokega BMI-ja. Če pa temu ni tako, če pa je tako stanje pogosto oziroma je kronično, seveda se pa ta kratkoročno sicer učinkovit in primeren ukrep, da telo povišan notranji pritisk spremeni v maščobo, ker s tem zmanjša škodljivost dolgoročno povišanega notranjega pritiska na telo. O tem sem tudi že veliko govoril v prejšnjih oddajah, kaj vse ta kronično povišan notranji tlak naredi. Se pa seveda vse skupaj spremeni tako, da se ta proces spreminjanja življenjske energije v maščobno energijo vse pogosteje dogaja in seveda pride do tega, da je maščobe na telesu vedno več, kar pa potem dolgoročno negativno vpliva na zdravje in na vedenje in na življenje te osebe. Seveda, en od pogojev je tudi, da je dovolj hrane, se pravi, da je dovolj kalorij, ker v bistvu, če oseba živi v okolju, ki jo moti, ovira, ogroža in omejuje, pa nima dovolj kalorij, potem tudi ne more ustvarjati dovolj življenjske energije, niti ne more spreminjati v maščobno energijo. Tako da glavni razlog za odvečno težo, sploh če je to povezano z odstotkom maščobe, je nezmožnost, da oseba spremeni svojo potencialno energijo, ki jo ima v telesu, v kinetično energijo in s to kinetično energijo vpliva na okolje ter urejuje in je sposobna dovolj dobro urejevati tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, ter s tem v bistvu lahko dosega primerno homeostazo in dovolj pogosto parasimpatično stanje, način delovanja avtonomnega živčnega sistema, ki v bistvu potem onemogoča, da bi se
viški potencialne energije spreminjali v maščobo in nalagali na telo.